Pejmo na Gorenjsko, kjer so se prejšnjo soboto zbrali domačini in se zabavali kot kleni Slovenci. Čakaj, a sem jaz v enem od traktorjev videl kranjskega župana? Čeprav ne, preveč ravno je vozil, zih ni bil on. Ne, to je še čisto ravno. Ampak a ni lepo, da so kmetijski sejem preselili iz Zgornje Radgone? Da se lahko tudi Gorenjci razkažejo s svojimi traktorji. Slovenijo Slovencem, ne migrantom, v Šenčurju migrantov ne bo. Tako je z velikim ljudskim protestom pred nekdanjim Baumaxom vladi v Ljubljani sporočala množica kar 3000 Gorenjcev. Afganistanci, Sirijci, Maročani, Iračani, ne se zajebati z Gorenjci, ki bojo prišli dol puščavo zorat pa krompir zasaditi, da vam bo nafto popilnal. Ne se zajebati. Drugač lahko z enim pijanom tipom na harmoniki dosti škode narediš, ne? Tako da počas s traktorji, nafta ni poceni. In odkot pa ste vse prišli demonstranti? Skratka, prišli so iz vseh krajev, torej podpora občin sosednjih, Kranja, Šenčurja, potem Cerkelj, Nakla in tako dalje. Skratka, cela Slovenija je zbrana tu na tem mestu. Iz cele Slovenije, okej. Jasno. Sam toliko, da vem. Sam, da mi je jasno. Ti, kam gremo letos na morje? Pejmo malo v Naklo plavat. A gremo eno prekmursko gibanico v Cerklje? Ti pa nogometaš Novaković ni šel igrati v Šenčur, ampak v Maribor, pardon, v Cerklje. Ampak jaz še zdaj ne vem, kaj točno je tukaj problem. Tukaj je Slovenija, tukaj ni Evropa, če želiš vedeti. Ne bom jaz delal za druge ljudi, bom delal za slovenske ljudi, če te zanima še tebe. Ti si tle doma? Šenčurča? Si Slovenije, da si slogiš, ja? Logiš Sloveniš. Polemike pa dviga plakat, za katerega pravijo, da je domobranski. Čeprav meni se bolj zdi, da je ta podoba na njemu en presenečen tip, ki ga je fasil od zadaj, ne vem. Mislim, jaz bi tako pogledal. Predvidevam. Sem pa razočaran nad Šenčurjem, da ni bilo črpanja želodcev in pokozlanega asfalta. Pa kak slovenski žur je to? Brez alkohola. Pa kaj ste muslimani? A veste, kako žura klen Slovenec? Učite se od teh mladeničev, še veliko vam manjka do tega, da ste pravi Slovenci. Ti pa ima kdo korist od vsega tega kravala? Se politikom kaj pozna? Bi zmagala desnica in sicer SDS kar tretjino glasov, kot vidimo samo od januarja, so skočili kar za 8%, kar je seveda nagrada volivcev za glasno kritiko vlade, da ne obvlada begunske krize. Desni pumpajo folk, da se bojijo svoje sence, pa točke nabirajo, ker programa ali dejanskih rešitev itak nimajo. Čeprav po drugi strani pa razumem tudi domačine, ki se bunijo. Šenčur ima manj ljudi kot soseska v Ljubljani, vi pa jim begunce tja rinete. Ni čudno, da so prestrašeni. Peljte jih nekam, kjer bo razmerje drugačno. In v nasprotju z drugačnimi napovedmi je prvi avtobus z njimi pripeljal v središče Ljubljane, pred stavbo nekdanjega samskega doma na Kotnikovi ulici. Bravo, tako se dela. V Ljubljano. Tle so ljudje zaenkrat bolj strpni, ali pa nimajo traktorjev, da bi z njimi demonstrirali. Razen, čakaj malo. Kotnikova ulica je meni od nekje znana. Čakaj. Kotnikova ulica v prestolnici, natančneje Kotnikova 18, je naslov, kjer bo poslanec Žan Mahnič svoj priimek napisal na enega od zvoncev v tej stanovanjski soseski. A si predstavljate Mahniča, ki je za to zvedel? Čakaj, kdo bo prišel? Kdo? Moja imitacija Mahniča. Dobro te je zajel od smera, na? Pa še s traktorjem boš težko krožil okoli bloka.
In kdo je kriv, da je toliko strahu v državi? Politiki. Ljudje imajo otroke, svoj vrtiček. Zdaj pa jim Mahnič govori, da bojo tujci pokradli otroke in posilili živino. Po drugi strani pa Hanžek pa Mesec hočete imeti odprte meje, kada smo na štacioni. Logično, da protestirajo. Ko mora narod skupaj držati in narediti pravo stvar, nas pa ta gamat kravatorska straši in deli. Ni lepo. To ni lepo. A ne. Hvala za ogled, ne pozabi pa tudi na Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22:40 na Planetu. Hej tujec, polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.